No, prima ga prvič. Samo veš kaj, to ti peti otrok pa čist drugačen od prvih štirih. Tako da bi bila drugi ata. Jo, samo imaš prav. Kdo? Ti. Simona, jaz grem v vodo čim prej, ker se grem namočim. Pa kam se ti tako mi diče, smo kome prišli? Če pa komaj čakam, ne grem skakalnice, doj skakat vodo. Kaj, če ti si že nazaj? Ja, če so me dvim poslali, ker sem lula v vodo. Saj pa nisi edini, ki lulaš v vodo? Sem pa očitno edini, ki iz skakalnice doj bazen lula. Kaj mi sramoto delaš? Jo, kak da je Matjaž vesele, ker sem en den prej prišla službenega potovanja. Sploh me ne pričakujle. Aha, sem te presenetla, ne? Sem te presenetla. Ti boš mene varal. Trebam tableto za pomiritev. Ko pa ti doma en den pred? Den za den presenečenje. Gnes ti priješ en den pred, včera sta me ta spatašča presenetla, sta prišla malo na počitnice. Če si mu kar rekla, ne tu prespita, sem potihen. Spita še. Matjaž, priskoči vodo. Te pa grem pa prav po živalsko, ki skoča notri. Zakaj te spominjam na kjero žival? Koral. Zakaj? Ker koral se tako vem drži. Ne, zaradi nosov na nogah. Ne sramnica. Matjaž. Meni se zdi, da najin odnos šepa. Komunikacija med nama je vedno slabša. Ja, pa veš, kaj je to. Veš, da smo imela že obletnice. In od te smo ne. Se sploh več ne. Se smo ne stara 80 let. Ja, kak naj. Poleg te kot dece. Ali jaz zaspim, ko jih uspavljam, aj ti zaspiš, ko jih uspavljam. Kak? Nekega sistema se treba domisliti. Te pa me ima nekšno kodo. Pralni stroj, recimo. In vedno, kdaj je kjer od naj reka pralni stroj, ima samo mi dva vedla, zakaj se gre, pa se omaknemo, pa je to tu. Dobro? Ja, dobro, vrede. Ej, Matjaž, pralni stroj. Ja, sem se že na roke opra. Dober večer, kak sem zmantran in pa lačen. O, ti si doma? Pa lačen se? Ja, če si mi nič ne skuhala za večerjo. To ti je lahko za večerjo. Pa veš, kaj mi je zdravnik rekla, ker ne smem preveč masnega. Ej, Matjaž, ti imaš diplomo z teologije, ne? Manja, zakaj? Nekaj me zanima, pa to boš mi ti vedel obrazložite. Ja, pitaj me. Zakaj se župniki ne smijo poročati? Zato pa ne trebaš imeti teologije, narejte, to pa ja vsaki ve. Jaz ne vem. Povej mi, no. Ja, zato, ker župnik glih ne smije imeti hudiča pri hiše. Oh. Kaj si neka slaba vola? Ja, kak ne bi bija, če sem vso sranje naredila. Kaj to misliš? Ja, pa veš, si noči, sa sva ne mogla spati, kak sta pri sosedovi, hopa, cupa, kakšni glasi so bili. Te pa sem Franci posla sporočilo, ne bo to malo bolj tiha. Te pa ti je to tako zamera? Ne, samo kak bi ne jaz veda, ker Franc v noč ne. Dnes pa sta šla na razno. Moja mama je klicala, je rekla, zetek ne da gor za kavico, že prihajam. A jaz si moram skuhati? Ja, ti skuhaj, nekšno pač.
Saj že vem, kjeroj bon. Kjeroj boš? Ja, kjeroj bon. Coffee to go. Simona, pridi ven malo hitro. Žena. Kaj je? Kaj se te tako daraš? Guči mi nekaj, guči mi nekaj. Koga? Zakaj ti moram gučati? Če bom imam tak nizek pritisk. Ne trebaš mi gučati, že zadosti, kaj si vim prišla. Že raz. Takoj si k mizi prite jest. Ne. Počakaj. Prej, ko začnemo jesti, bomo molili. Zdaj pa samo doma molimo. Nekaj druge jeme pa naravimo molite. Ker ko smo ki druge, ta ne kuha mama. Kaj bo gnez za večer, jaz sem tako lačen. Pico smisla naročite. Jo, pa daj, če vsaki večer skoraj to pico jemo. No, te pa povej, kaj bi jo, pa te bom pripravila. Filana paprika se mi tako ljušta. Toga še, nikdar sem toga še ne kuhala, pa dobro, bom probala. Se tako težko tudi ne vrabite. Ti se zdaj lepo doj vsedni, pa počakaj, jaz pa grem kuhat. Zakon si. La, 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 la. Meso je že mehko. Kako meso? Kaj? S čim da ti meni filaš papriko? Ja, s čim bi filala? Resno. Kaj? Ja, naročam eno družinsko pico.